Tobačni dim je sestavljen iz več kot 4000 kemikalij, vključno z vsaj 60, ki dokazano povzročajo raka. Nekaj teh sestavin lahko vidite na vašem zaslonu. Večina strupenih snovi izhaja iz tobačnih listov in ne iz aditivov, ki so dodani v tobačne izdelke. V tobaku so tudi radioaktivne snovi, ki se uporabljajo pri gnojenju prsti, v katerih tobak raste. Vsi tobačni izdelki so strupeni in povzročajo zasvojenost. Nikotin stimulira nadledvične žlezi in povzroča sproščanje adrenalina in noradrenalina, ki zvišujeta srčni utrip in krvni tlak, ter povečujeta budnost in koncentracijo. Sproščanje dopamina v možganih pa povzroča prijetno počutje.